odpravi ta gasilski avto, ki ga danes izročamo tvojemu imenu. Naši gasilci in vsi ljudje, ki se bodo zbirali v tem avtomobilu, naj rastejo v pripravljenosti pomagati drugim, posebej tistim, ki so jih prizadele naravne nesreče ali druge preizkušnje. Penina je odprta in avto obrni. Predstavnike, ki bodo sedaj nazdravili na srečno vožnjo, da se nam vse pridružijo v Sokoru, da bomo seveda mi vse iz njih tudi nazdravili. Hvala in ozoči, lepo pozdravljeni na današnji slovesni prireditvi ob 80. obletnici ustanovitve prostovoljnega gasilskega društva Kamniška Bistrica in svečanem prevzemu novega gasilskega vozila. Dovolite mi, da na kratko predstavim zgodovino našega društva. Pred 80 leti so možje iz Kranj, Godiča in okoliških vasi sklenili, da zaradi številnih požarov, ki so ogrožili pretežno leseno domove krajanov, ustanovijo gasilsko društvo. Tako je bilo na idejo petih mož iz Godiča, Kranj iz Katovice in podporo 27 ustanovnih članov 15. avgusta 1929 v gostilni pri Korlu sklican ustanovni občni zbor, na katerem je bilo ustanovljeno gasilsko društvo, ob ustanovitvi imenovano prostovoljno gasilsko društvo Kranj Godič. Današnja generacija je lahko še posebej ponosna, ne le na 80-letnico društva, ampak tudi na novo gasilsko vozilo in na novo urejeni gasilski dom. Veliko ur, dni smo preživeli skupaj, najprej pri načrtih, pripravah in ureditvi gasilskega doma, potem ob sami ureditvi. Veliko volje in časa, ki bi ga lahko namenili čemu drugemu, smo se odločili dati družbi. Vsem tistim, ki nas bodo morda kdaj potrebovali. Danes se lahko gasilci uspešno spopadamo z ognjem, saj je na voljo modernejša oprema in vozila vsemi potrebnimi dodatki. Še vedno pa ostaja cilj in ideja gasilstva. Pomagati sočloveku, boji z ognjem in v drugih naravnih nesrečah in še vedno je taka pomoč pogumno in hvalevredno dejanje, saj je velikokrat ogroženo tudi naše življenje. Ob tej priliki iskreno čestitam. 80 let je doba, ki je nekako tudi v človeškem življenju primerljiva. Je pa doba, katero ste prehodili v teh letih in si nabrali mnogo izkušenj. Praznovanje tega 80-letnice je poseben dogodek. In ob tem dogodku ste si, lahko rečem, tudi kar sami pripravili nagrado oziroma darilo v obliki novega gasilskega vozila in, kot sem slišal, tudi v obnoviti vašega gasilskega doma. Upam, da to vozilo, ki bo danes predano svojemu namenu, ne bo velika potrebna v intervenciji, če pa že bo, naj bo pa koristno in naj služi svojemu namenu. Hvala lepa, srečno. Leto in teden je minilo, ko ste bili v eni največjih akcij. In leto in mesec in pol, ko ste bili v še večji akciji. 13. julij lani in 23. avgust lani so bili dnevi, ki so pomenili za vas pomembno dolžnost in pomembno nalogo. Zato, za kar se usposabljate, in zato, ker vas družba želi in mora imeti. Gozd ima danes povsem drugačno podobo. Vihar je v gozdovih še zaznaven. Šola v Tunicah je imela samo teden časa, da je dobila novo streho in zgradili smo jo. Pojutriš nam je spet nov šolski dan. In težko si zamišljamo brez civilno zaščito, v vseh lokalnih skupnostih, v vseh 210 slovenskih občinah, da ne bi bilo močnih ekip, ki so usposobljene, ki se ne pripravljajo za tekmovanja, čeprav je tekmovanje tudi vrhunec vašega usposabljanja, ampak da se takrat, ko je to potrebno, tam, kjer vas čakajo, pomoči nadse potrebni prebivalci, ki so izgubili premoženje ali ki mi je bilo ogroženo premoženje. Težko bi zdaj še kaj povedala, gospod župan je bil zelo izčrpan, vendar bi rekla tako.
Prostovoljstvo je še kako pomembno in tudi gasilstvo kot ena izmed prostovoljskih vej je še kako pomembna za preživetje in življenje v neki sinergiji in v neki skupnosti. In zato mi je v čast, da danes tukaj govorim vam, kajti izhajam iz stare, bom rekla, gasilske družine in mislim, da je potrebno take dejavnosti, kot je prostovoljstvo, gojiti naprej. Želim vam pri vašem delovanju veliko uspeha. Ne nazadnje bi pa rekla, upam, da država ne bo mačehovska in da se bo zganilo mogoče tudi več sredstev za to prostovoljstvo, da ne bomo ostajali vedno nekje na plečih samih sebi in da se bo tudi v stranje mogoče država malo bolj, bom rekla, prijetno in prijazno obnašala, kajti ko so se prej pozdravila z gospodom županom, je rekel, Karlo pa zdaj spet name jezna. Upravičeno, veste, mi se vsak dan vozimo po cestah, ki so slabe, ki imajo določene pregrade in mislim, da je prav, da se tudi v stran je nekaj primakne, da bomo lažje in bolj varno vozili. Ne nazadnje ne bi rada govorila o težavah, ki jih imamo, jaz bi rekla, da moramo gledati naprej mogoče malo bolj svetlo, optimistično in seveda držati skupaj v sinergiji, kot smo rekli, in še na mnoga leta, gasilci naši in varujte nas. Hvala. Gostam predsednik iz Vodnikov našega gasilskega doma za našem majhnem kraju. Naj vam bo želik spomin in kot sem prej dejal, da bo nekje na vidne mesto seveda tudi svoj, bi rekli, čar nekako izkazovala. Dušan, izvoli in hvala še enkrat.